Danes v Pomurskem dnevniku. Festival prekmurske gibanice in šunke. Srečanje krvodajalcev. Delitev točk v Veržeju. Dan odprtih vrat in domski piknik. Vreme, jutri bo delno jasno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnjem Pomurskem dnevniku. Na dvorišču v gradu v Murski Soboti je ta vikend potekal festival prekmurske gibanice in prekmurske šunke. V okviru ocenjevanja so prejeli 34 vzorcev prekmurske gibanice in 7 vzorcev prekmurske šunke. Tokrat prvič so festival pripravili v petek in soboto. Društvo za promocijo in zaščito prekmurskih dobrot je že šestič pripravilo festival prekmurske gibanice in šunke. Festival prekmurske gibanice, se pravi namenjen gibanici in šunki in pa prekmurski kulinariki, se pravi imamo vsakoletno ocenjevanje teh dveh zaščitenih izdelkov in danes lahko tu ljudje pridejo, pogledajo te nagrajene izdelke oziroma ocenjene izdelke. Zraven pa dopolnjujemo tudi ostalo kulinarično ponudbo z regije. Gre se za to, da promoviramo prekmursko kulinariko za domače in pa tudi za obiskovalce, ki prihajajo izven regije. Gre torej za promocijo mesta ter regije s pomočjo prekmurske dobre hrane in vin, hkrati pa tovrstna ocenjevanja pripomorejo k ohranjanju nivoja kvalitete posameznih dobrot. Se pravi, da je gibanica pri komkoli, ki jo proizvaja skladna, je enaka, da se kupec prepozna gibanico kot kvaliteten izdelek. In v vseh 6 letih, to je ravno komisija včeraj po končanem ocenjevanju ugotovila, da so zelo enotne gibanice napram začetkom, pa zelo velik napredek je pa tudi pri prekmurski šunki, oziroma še lahko še večji napredek je pa pri sušenih mesninah, ker sušene mesnine so bile zelo različne oziroma nepoenotene. Pri gibanici so bili že bolj enotne, ker so vseeno plasti, ampak kvaliteta sama gibanice dviguje in ta ocenjevanja mislim, da so bistveno pripomogle k temu. Tokrat je bilo ocenjenih 34 vzorcev prekmurske gibanice in 5 proizvajalcev je prejelo zlata priznanja. 12 jih je dobilo srebrna priznanja ter prav tako 12 proizvajalcev je prejelo bronasta priznanja. Ocenjenih pa je bilo tudi 7 vzorcev prekmurske šunke. Od teh sta 2 proizvajalca prejela zlato priznanje, 3 proizvajalci pa srebrno priznanje. Prekmurje ima enega iz najbolj razpoznavnih kulinaričnih specialitet. Se pravi prekmurska gibanica, stroka pravi, da je med top 3 izdelkov zaščitenih slovenskih. In ni samo v Prekmurju na kulinarički oziroma v gastronomiji, ampak je tudi po celi Sloveniji. Se pravi, ambasador prekmurske kulinarike je pomoč pri trženju turizma in pa, kot bi rekel, za domače proizvajalce je tudi cenovno, bi rekel, nekako zaščito ta izdelek cenovno dobil na veljavi. Ne pravim, da smo zdaj dosegli neko astronomsko ceno, ampak korektne cene za zelo, bi rekel, kvaliteten izdelek. Tako da večplastna je ta zadeva v živilskem smislu, kulinaričnem smislu in pa v promocijskem in za turizem zelo pomemben izdelek. Organizatorji glede na zadovoljstvo številnih obiskovalcev ocenjujejo, da je bil dogodek zelo uspešen in že načrtujejo sodelovanje in obogatitev programa v naslednjih letih. Spet na drugem koncu severovzhodne Slovenije pa so v soboto ocenjevali prleško gibanco. V Križevcih se je letos za naziv najboljša prleška gibanica potegovalo 15 gibanic. Organizator prireditve Prleška gibanica je bilo kulturno in izobraževalno društvo Kelih, ki je ob pestrem kulturnem programu tudi letos pripravilo ocenjevanje prleške gibanice. Gre za tradicionalno prleško sladico, ki z izjemno teksturo in božanskim okusom navdušuje tako prleke kot vse tiste, ki jo v Prlekiji poskusijo. Za naziv najboljša prleška gibanica se je letos potegovalo 15 gibanic. Strokovna komisija je 3. mesto dodelila zdravilišču v Radenci, 2. mesto kafetaricam. Najboljšo prleško gibanico pa so, po mnenju komisije, pripravili v Mlinopeku.
Sicer pa so na prireditvi razglasili in podelili tudi nagrade za vino, ki najbolj ustreza k prleški gibanici in najboljše fotografije v okviru fotonatečaja. Na stojnicah pa so lahko obiskovalci poskusili razne pogače, bučno olje, meso iz tünke, med in vino ter občudovali lončene izdelke in izdelke domače obrti. Krajevna organizacija Rdečega križa Tišina je organizirala 20. tradicionalno srečanje krvodajalcev občine Tišina. Namen srečanja krvodajalcev je opozoriti na vse tiste, ki že vrsto let sodelujejo v tej človekoljubni dejavnosti in hkrati razvijati ter spodbujati krvodajalstvo, predvsem pri mladih. Lahko povemo, da krvodajalstvo v občini Tišina je zelo razvito. Ugotavljamo, da vsako leto se povečuje število krvodajalcev. Nekako pa moramo še speljati, še bolj spodbujati mladi kader, ki nam pa nekako primanjkuje. Ne primanjkuje pa na Tišini rekorderjev v darovanju krvi. Izpostavimo lahko našega rekorderja, gospoda Farič Branka iz Tropovec, ki je letos daroval kar 110krat kri. Potem je še tu gospod Štefan Lukač iz Rankovec, kateri je daroval 95krat, in pa gospod Iztok Trček, ki je daroval kri 91krat. Imamo pa tudi med rekorderkami žensko, to je gospa Marjeta Bratkovič, ki je darovala kar 50krat kri. Sicer pa v občini Tišina krvodajalske akcije potekajo 3krat letno. Lahko se pohvalimo z tem, da smo edina krajevna organizacija, ki ima zagotovljene prostore za delovanje v občinskih prostorih. Poleg krvodajalstva smo zelo aktivni na področju pomoči potrebnim občanom. Spremljamo nekako situacijo v naši občini, potem tudi se zelo povezujemo z Centrom za socialno delo, katere pač opozarjamo ter zaprosimo za pomoč pri naših občanih. Potem imamo tudi vsako leto namenjamo tudi veliko skrb starejšim osebam in invalidnim osebam. Vsako leto jih enkrat letno obiščemo, jih obdarimo z darilom, kakšnim majhnim, tega so starejše osebe še posebno zelo vesele, malo se družimo z njimi. No, prejšnjo leto smo pa začeli z aktivnostjo merjenja tveganja dejavnikov za zdravje. Tu prirejamo nekako 5 do 6krat letno merjenje tveganja v NEJT-u, delamo vse brezplačno, merimo krvni tlak, trigliceride, holesterol, sladkor. V tem z nami sodeluje tudi naš zdravnik, gospod Dejan Köveš. Potem on vse te rezultate analizira in se vsakim posameznikom tudi pogovori in mu pač nekako svetuje, kako za naprej. Vsak prvi četrtek v mesecu pa odprejo vrata krajevne organizacije Rdečega križa, ko sprejemajo oblačila, šolske potrebščine in podobno. Pa poglejmo še športne rezultate minulega vikenda. Nogometašice imajo reprezentančni premor, so pa Beltinčanke že med tednom v Ajdovščini dosegle rekordno zmago. Domačinkam so nasule kar 19 zadetkov. Zadetkov pa ni manjkalo tudi v drugi in tretji ligi Vzhod. Nogometaši nogometnega kluba Farmteh Veržej so se pred 300 gledalci na domačem terenu pomerili z nogometaši Aluminija. Padlo je 6 zadetkov. Domačini so začeli sanjsko, vendar so Štajerci izenačili že po pol ure igre. Še po 2 zadetka na vsaki strani sta padla v drugem polčasu in prišlo je do pravične delitve točk na prleško-štajerskem obračunu. V tretji ligi je v soboto bil na sporedu prleško-prekmurski derbi, ki ga je dobila soboška Mura. Lepa popotnica črno-belih pred nedeljskim derbijem z Bakovčani in praznovanjem 24. rojstnega dneva navijaške skupine Black Gringos. Prav Bakovci niso uspeli doma premagati Križevce in tako na lestvici zdrsnili na 3. mesto. Brez osvojene točke še naprej ostaja lendavska Nafta. Na domačem terenu je odjeknila petarda strani tromejnika. Grad je prepričljivo odpravil Rakičan, ki prav tako še ni okusil slast zmage in zasedel predzadnje mesto na lestvici. Derbi kroga se je igral v Veliki Polani, kjer je 500 gledalcev videlo kar 8 golov, nažalost 5 v domači mreži. Odrančani so se povzpeli na drugo mesto, Polana je padla na 5.
Prvo mesto na lestvici trdno držijo Beltinci, ki so kar s 5-0 premagali Črenšovce. Jernej Tkalec pa je zadel kar 4-krat. Turniščani so svoje drugo prvenstveno zmago dosegli v Martjancih. Oba zadetka je dosegel Tomaž Horvat iz 11-metrovke. V enoti Doma starejših Rakičan in sicer v Centru za starejše Murska Sobota so pripravili že 5. tradicionalno druženje. Gre za dan odprtih vrat, ki je hkrati tudi domski piknik. Srečanje je v prvi vrsti namenjeno druženju stanovalcev, njihovih sorodnikov, prijateljev in znancev. Zato so tovrstne prireditve vedno dobro obiskane. Srečajo se z svojimi sovrstniki, z svojimi tudi sokrajani, ki pridajo tudi včasih na obisk ob takih dogodkih. Imajo stik z okolico, tako da pravzaprav se veselijo teh dogodkov vedno znova. V soboški enoti Doma starejših si želijo predvsem vzpostaviti celoviti center za starejše. Če to pomeni, da bodo uporabniki naših storitev prišli sem in dobili pravzaprav celotno paleto storitev na enem mestu. Kar je zelo velika prednost, ker uporabniki ne rabijo potem hoditi od enote do enote ali pa po celem mestu iskati različne storitve, vse to dobijo tule. Ne rabijo veliko administracije, ker pravzaprav, če so že vključeni v eno našo storitev, se samo pravzaprav preključijo v drugo storitev in je bistveno lažje za njih. Trenutno je enota v Murski Soboti dobro zasedena. Ja, Center za starejše ima institucionalno varstvo, kjer imamo kapaciteto 66 postelj. Poleg tega pa imamo v tem centru tudi dnevno varstvo, kjer je vključeno od 5 do 10 uporabnikov. Tukaj je tudi umeščen center za izvajanje pomoči na domu. Trenutno imamo 135 uporabnikov in pa seveda v naši soseščini so tudi varovana stanovanja, katerih oskrbnik smo. Pa si poglejmo, spoštovani, še kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Vremenarji napovedujejo nekaj več sonca. Danes opoldne je bilo pretežno oblačno. Opoldne so najvišje temperature izmerili v Lendavi, kjer je bilo 23 stopinj Celzija. Stopinjo manj, 22, je termometer pokazal v Murski Soboti in v Radencih. Na Goričkem pa je opoldne bilo 20 stopinj Celzija. Jutri dopoldne bo pretežno oblačno, predvsem v zahodni in južni Sloveniji bo občasno še deževalo. Popoldne bo delno jasno in večinoma suho. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, ob morju do 19, najvišje dnevne od 19 do 24, v vzhodni Sloveniji in ob morju okoli 26 stopinj Celzija. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro delno jasno. Termometri bodo pokazali 15 stopinj Celzija. Čez dan se bo nadaljevalo precej jasno vreme, pihal bo jugozahodnik. Čez dan bodo termometri pokazali 26 stopinj Celzija. V sredo in v četrtek bo večinoma sončno in toplo, saj se bodo temperature čez dan povzpele do 30 stopinj. V petek bo še topleje, saj vremenoslovci ob sončnem vremenu napovedujejo 32 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v prvem pomurskem dnevniku tega tedna. Ne pozabite na nas tudi jutri v istem času na istem programu ter seveda ne prezrite naših vsebin tudi na spletni strani. Sicer pa preživite kar se da lep večer še naprej in srečno do jutri.